No, tako je. Tu je moj prvi mobitel. V bistvu je na prvi mobitelu celi naši vsi. Grozno sem ponosen na to. Zdaj, po eni strani mislim, da sem si ga tudi zaslužil kot vojak, ki je služil za obrambo naše domovine. Danes smo prišli do velikega odkritja. Odkrili smo mobilni telefon. Dobili smo se tukaj gostilni, da bi igrali partito na priškolo. Ne, pa nam Milko prezi do škatra. To, vidite, to je mobilni telefon, ma hudiča, ma. Jaz sem škatr, ja, ste mu telefonirali. A tu je zdaj še dosti šoldo. Bo treba dosti teh kart vrst, da bomo mi to zaslužili. Sam po drugi strani pa ne vem, če bo te škatle gor po mizi, kam bomo delili kozarce od vina in flaše. Ne vem, če bo to v redu. Ta stvar je tako velika, da si jaz ne predstavljam, da bi to šlo v mojo torbico sploh. Dela. Pa ti pridejo s to novo tehnologijo, s temi novimi stvarmi. Ja, res je čudno, se je glasneje še zvonov. Ja, res, vem, kaj bo prihodnost prinesla. Če pomislim, če bo to v cirku prišlo, to pa res treba pomisliti. Bo treba tudi malo kaj ukrepati. Ja, časi, novi časi so, spreminja se. Ne vem, kaj bo. Oj, ak je tisto čudno stvar prinesel v gostilno. Se mogoče pa tudi ni tako slabo. On bo kar z gostilne se pogovarjal. Pa bo naročil še eno rundo. Zaživela bo stvar, totalno. Totalna revolucija jo obetam. Ljudi imam, kapaciteto tudi. Potrebno je samo iti v napad. Skupina, ki bo za to poskrbela, ki jo vodim jaz, bomo to predložili, nabavili in ljudje bodo s tem zadovoljni. In to je to. Najboljše družabno omrežje. Že 20 let. Mobitel.